bom pol, mogoče boste preslikali, okay, kjer imam itak samo eno še. Tako je, ne, jaz sem 98. sem začel, to se pravi, nekaj, jaz tu, nekaj sem imel svoje zemlje, ne, zdaj imam sicer nekaj, 20-30% tudi najemo, pa pri tam, pač v službi sem bil in potem tam, to je bilo zaraščeno, se mi je zdelo, da treba to kaj ukreniti, ne, ali bo se to zaraslo, ali bo treba kaj ukreniti. Pa se mi je zdelo, da bom začel s temi oljkami, no. Tam sem videl tudi, da ni nekaj, sem skredil delo in službo in vse skup se mi je zdelo, da to bi šlo skozi. Z vinogradom, sicer imam tudi vinograd, no, bolj bom 2000 litrov, ne, in za sebe, no. Samo sem rekel, bolj večje, ko grem bolj, recimo pri oljkah, sem rekel, mogoče bi šlo to skozi, ker je pač obiranje bolj problematično, en teden, dva, in obrezovanje, drugače ni, ni nekega napora. Kam pa stiskati noste? Stiskati nosim v Koper, Uljav na Hrvatin. Na Hrvatin. Ja. A ste vi, vi imate tudi geografsko poreklo, ne? Ja, sej imam, tukaj je vse, tvoj certifikat, to so geografski, to sem imel 4 sode, zdaj so samo še dva, ne, evo, to 600 litrski, pa 300, bilo 1500 litrov recimo je bilo letos, ne, zdaj, zdaj tiste dve odločbe sem vrgal kar stran, ker jih so prazni sodi, ni več olja, ne. Drugače je geografsko, to je certifikat ekološka, ne. Aha, imate tudi ekološko, a že dolgo? Ja, seveda, zdaj letos sem prvič, zdaj do lani sem bil 3 leta v obdobju preusmerjenja, ne. Tako da letos je prvič ekološko. Je ekološko, ker ima tudi označbo, ne. Aha, aha. To so lani so bile še te geografske, recimo letos. Letos ima že, že to... Ker tega pa še nisva, ne, naletela, da bi imel že ekološko. Se lahko pokažem ono večjo flaško, se bo lepše videlo. Kot 3/4, ne. Kaj imate pa kle dol, kozarčki? Ja, to so te, o, to so te... Aha, ulive. Ulive, ki sem...